No, evo, da bodo ljudje vedeli, kdo so njihovi izleti. Ho, ho, ho! To sicer ni še izvir Kokinjske Bistrce, ampak je prvi slap. Zdaj pa ne vem, kako bo čez prišla. Če bo šla, pa se moramo planujno sezoni. Ja, mene tudi tole malo skrbi. Zdaj ne vem, a bo se sezula, a bo šla v buta, ne? Kaj predlagaš? Ja, jaz bi se kar sezul, ker tole je preveč vode, da bi šla. Bo zihar mokra. Zdaj ne hodimo proti razgledni točki. Nejc, daj mi povej, če je lahko še kaj lepš, kakor tole. Je super je, jaz sem ti rekel, ti si hotel že obrn, da pri koči obrneva, ampak tole je res. Ja, nisva našla, ne, sva šla kar tam naprej. Ja, malo sva spregledala, čeprav je zelo dober usnačen. Ja, no, tole je pa res ena pravljica. To se res ne da opisati z besedami, koliko je to lepo, ampak sam posnel sem, pa se že zelo lepo vidi, no to je res neverjetno. Čeprav mečkam klele gor piha, ampak je res pravi raj na zemlji. Živjo, mi bomo pa ta podaljšan velikonočni vikend preživeli v Lizini hiški. Kje se pa to sploh nahaja, Nec? To se nahaja v dolini Voje, tukaj so drugače tudi korita Mosnice, ki se ga bo šla jutri vsaj slapno, upam, da si ga bo šla pogledat, tako da spremljite naprej okolico, vam bo pa pokazala jutri, kaj danes bo pa sam v hiški, kako je, kaj je zdaj že ura 6-7 zvečer, se pa pač že v ne vidi. No, da gremo pogledat, kako to vse zgleda v notranjosti. Evo, takole lepo, prostorna kuhinja, mečkan bolj na starejši način, sam meni se to kar fajn zdi, da tudi drugi mečkan zvejo, kako je to vse včasih zgledal. Tlele imamo del za sedet, malo za počitek, tlele imamo za kurt, radiator je to vse gor spelan, za gret, gor imamo pa še postle za spanje, gremo kar pogledat. Tlele imamo zakonsko eno, pa še tlele na tej strani eno. Drugače pa vse zelo lepo urejen, v sožitju narave, kakor je Nejc že prej povedal, bom še to podrobno jutri pokazal, ker zdaj je že tema, tako da kar glejte naprej. Na parceli so pa tudi še tele razne klopi, ki lahko mečkan počijete, se spočijete in uživate v tej prečudoviti naravi. Zdaj pa si gremo pogledat še kupalnico. Tlele je WC, zelo lepo urejen, takole lesen. Tlele je še tuš. Kako se pa tepne vse tole zdi? Ja, meni je super, no, da malo ponovat so bili bolj moderni tako, zdaj pa malo drugač, starinsk, tak način, da se ohrani, v bistvu, da kako kar je bilo včasih, da se prikaže za goste, da ga če pa tudi veliko tujcev sem pride, no, tako da, glejte naprej, tako da, super bo. Dobro jutro, zdajle pa bom še pokazal, kako to vse skupaj zgleda od odzunaj. Evo, tlele, letna kuhinja, imate tlele tudi žar, tako da lahko res kaj v zuni naredite. Tukaj le vrt, lahko kaj posadite, mogoče tudi poleti že kaj še prej posadijo in lahko sam vi trgate tlele. Lepo za otroke narejen, tamle je žoga, se lahko mečkan igrajo, tako da res lahko uživate. No, zdaj sem šele opazil, tlele je še za poleti se tuširati. Tamle je klop, tisto sem že včeraj pokazal z one strani, ampak zdaj, kaj dan, je še lepši in vse skupaj zelo lepo zgleda. Kako se Nejc tole vse tebi zdi?
Je super, je, ker je zelo lepi naravi, tlele v dolini Voje, tako da, meni je všeč. V bližini Lizine hiške pa lahko obiščete slap Savica, kaj si ga bomo šli tudi mi pogledat. No, drugače pa kar veliko stopnic, pa se takole uspenja. Evo, prišla sva do slapu Savica, kakor vidite, je zelo vodnat, drugače pa res vreden ogleda. Kako se ti zdi, Nej? Ja, meni je super, jaz sem drugače tretjič danes tukaj, zdaj po dveh letih spet nekaj taska, meni je res všeč. Uspešno sva prišla dol, slapu Savica, zdajle pa smo se ustavili pri Bohinjskem jezeru, tamle je pa značilna cerkev Janeza Krstnika. No, evo, da bodo ljudje vedeli, kdo so Nikovi izleti. Nekaj topla voda. Ja, zdajle ni tako fajn, ampak polet se je pa fajn klele kopati. Ja, imaš prav. Evo, zdajle gremo spet na nov potep in sicer gremo kam zdaj? Zdaj se ga pogleda čez vir Bohinjske Bistrce, tlele od Bohinjske Bistrce so se mal višji perperal, no, pa greva pogledat. Pa je, upam, da je veliko vode, no, kakor kaže. Koliko bomo pa zahodat? Nekje 50 minut. No, tole je pa lahko kar malo nevaren, če ne gledaš. Evo, izvir se počas začenja. Tole se pa zdaj sam večinoma spušča. Pol za gor bo pa več klanca. Ampak sva pa na dobri poti, ker tamle se že sliši voda, kakor slišite v ozadju. Nejc, kako gre? Ja, gre. Tamle zgleda sva že blizu izvira, tako da greva dalje. Ho, ho, ho! To sicer ni še izvir Bohinjske Bistrce, ampak je prvi slap. Zdaj pa ne vem, kako bo čez prišla. Se bo šla, pa se mora mogla nujno sezoni. Ja, mene tudi tole malo skrbi. Zdaj ne vem, a bova se sezula, a bova šla v burta, ne? Kaj predlagaš? Ja, jaz bi se kar sezul, ker tole je preveč vode, da bi šla. Bo zihar mokra. No, jaz tole res ne vem. A ne grem tele naprej, ali ne? Voda ima tam okoli 5 stopin. Nejc mi je dol pa predlog, da ne rajš klep učakam, pa da Nejcu dam GoPro, pa da bo on posnel. Upam, da boste bili zadovoljni z Nejčevimi, bom rekel, zdaj že kar izleti, ne? Tako da Nejc, na, prepuščam ti kamero, jaz bom pa klep učakam. Hvala, no, jaz sem se zdaj sezul, tako da si še zaviham trenerko, pa grem. Upam, da tlele, da mi ne bojo noge spalzane. Evo, uspel mi je, sem za sezu pa šel naprej, zdaj pa proti izviru
bohinjske bistrce. Tukaj sem mislil, da bom šel čez, ampak zgleda, imajo sam nekaj vodovod ali pa kaj tazga. Tam le ul most gre pa čez, zagaj sem pa že zelo bliz izvira bohinjske bistrce. Sicer piše prehod na lastno odgovornost, ampak jaz grem vsem. Tamle v zadnji je pa že izvir. Ujojojoj. Tele so malo tale zlobljena. No sej. Zdrušil se najbrž ne bo glih zdele. Evo, sem čez. Zdaj pa to izvira. Evo ga, izvir bohinjske bistrce. Tamle še en pritok. Tlele so tele vse grevame, tale vlaga, no tole ka prši. Zdaj tam na gor se pa vam prej več ne pride. Zdaj vidite, kamera se mi ruši, tako da. Hvala, da mi je uspel. Ni ti malo mi žal, da sem šel tam čez mrzlo reko. Ni ti malo. Tole je pa še z druge strani. Nikovi izleti so spet postali, Nikovi izleti, drugač pa ne, kje smo to zdaj? Zdaj smo se odpravili na Vogar, tukaj smo pa še opazili, ne vem, ful lep slab, sicer ne vem kako še reče, sem slab je pisal, ampak res, res zelo lep. Noro lep, tole mečkan buhti vame, ampak je prav odličen občutek, noro lepo, wow. Z avtom smo se pripeljali do to, kakor je šlo. Zdajle pa gremo do kosjega doma na Vogarju. Evo, prišla sva do kosjega doma na Vogarju, ki je visok 1054 metrov. Zdaj gremo pogledati še razgledno točko. Evo, mi dva hodva proti razgledni točki, pa sva videla zdajle tale smešen napis. Na tem mestu je pero 11.7.1987 pri padcu žrtvoval hlače, da je rešil 3 litre vina. Ha, zanimiv. Zdajle hodimo proti razgledni točki. Nejc! Daj mi povej, če je lahko še kaj lepš, kakor tole. Je super je, jaz sem ti rekel, ti si hotel že obrn, da pri koči obrneva, ampak tole je res. Ja, nisva našla, ne? Sva šla kar tam naprej. Ja, malo sva spregledala, čeprav je zelo dober usnačen. Ja, no tole je pa res ena pravljica. To se res ne da opisati z besedami, koliko je to lepo, ampak sam posnel sem, pa se že zelo lepo vidno, to je res neverjetno. Čeprav mečkam klele gor piha, ampak je res pravi raj na zemlji. Evo, pa smo prišli do naše nastanitve Lizina hiška. Na tem izletu smo videli res ogromno. Bohin ima res ogromno enih idej, kam na izlet, gora, ka res ne zmanjka teh idej, kam na izlet. Tako da je bilo res super. Kako se je pa tebi zdel, Nejc? Ja, meni je bilo tudi super, najbolj pa takrat, ker je bilo adrenalinsko, vse veš kje. Ja. Tako, ko sem šel čez reko, sem se mogel vse zut. Ni še toliko topla, no, drugač poled ne bila panika, ker zrač je topil, ampak smo preživeli. Super je bilo. No, če bi pa radi videli še več takih izletov,
pa se na moj YouTube kanal naročite, sam tam kliknete, naročite se in od tega naredite to, da kanal vložim nov video, da se vam prikaže, pa dajte mi malo podpore, zato prosim, da se naročite. Pa ne pozabite tudi stisniti like. Tako da, to bi bilo to za danes, pa se vidimo naslednjič. Čau. Čau.